Rodovni vrtičkari, 27. juni, danes smo opleli koruzo. Zraven koruze je posejen fižol, na mesto prekel, po sredini so pa buče, to je po indijansko. Vidi se velika razlika, na sredini je bila zastirka dana in je koruza dvakrat večja. Mislim, da je celo največja na Gorenjskem tole. Na tej strani štiri vrste ni bilo zastirke. Koruzo smo sejali nakaljeno en teden in je zdaj situacija taka. Nadica, so zadovoljna? Zadovoljna. To je to. V glavnem zastirka trikratno poveča pridelek.